Polje iz svetega gospodetela je nasekano oblastem. Širša simbolika, zato imamo tudi prvič, kar obstaja stolnica, imamo jaslice od spredaj. Je sicer v bližini tabernaklja, kjer je Kristus pod podobo kruha in oltarja daritvenega, kjer se Kristus daruje. Zato smo združili, to se pravi Kristus, Bog v svojem smiljenju nas nagovarja in ljubezni na mnoge račine. Potem, da se je učloveči v svojem sinu, da prihaja pri daritvi, pri maši k nam in seveda potem, da ostaja nad nami pod podobo kruha v tabernaklju. Zato imamo to združeno. Drugače pa jaslice so pa že iz 70-ih let figurice. Seveda.